19. september pod viaduktom Rudi Varl. Nahajamo se pod stebri viadukta Črnikal, med katerimi želi vlada po svoji vladni varianti, ki je ustank sporazuma z Italijo, oziroma prilagoditi želja Italije, želi zgraditi železniški most na višini dve tretjine pod stebri Črnokalskega viadukta. To se pravi, če je Črnokalski viadukt s stebri visoki 87 metrov, nekje na 560 metrov, želi narediti torej železniške mostove in minirati teren za dodatne stebre tega železniške mosta, kar je navadna tehnična neumnost oziroma grozljivka. Okay.